Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. Pred nami je največji krščanski praznik, Velika noč, in zato je bilo seveda edino logično, da obišče mariborsko nadškofijo, sploh po tem zadnjem pismu oziroma pod narekovaj priporočilo, ki je zaokrožilo naokoli po Sloveniji, ki ga je poslal naokoli župnik iz župnije v Ihanu pri Ljubljani, v katerem pa seveda naslavlja vernike in jim zapoveduje, koliko naj darujejo. Tukaj na mariborski nadškofiji pa moj klasični ali pa standardni sogovornik, tudi referent za odnose z javnostjo, oče Drejc. Oče, zdravo, dober dan. Ja, hvalim bodi. Torej, prvo vprašanje se samo po sebi ponuja, kak komentiraš, oče Drejc, to priporočilo iz Ihana? Zdaj, posploševati je nevarno in slabo, ne. Seveda, zdaj pade madež na vso cerkev katoliško pri nas, ampak ja, zdaj mogoče ne bi vseeno, ne me narobe razumete, regionalno to delil, ampak kot pravimo mi tukaj, malo v šali seveda, žabari roke gor, pa potem tri pikice, ne. Aha, torej se ne strinjaš, oče Drejc? Ne morem javno obsoditi tega, lahko pa vzporedno s tem dogodkom povem, da smo v začetku aprila imeli tradicionalno finale Maribor Ljubljana, mali nogomet 5+1, 2x20 minut, pa pol podaljški, pa penali, če bi bilo neodločeno. Ni bilo neodločeno, zgubili smo ob tem, da smo dobili 6 izključitev in 4 rdeče, ker in to onim, kaj so sedeli na klopi. Jaz bi pač mogoče, ker pač to omeno, je treba nekaj spremeniti pri tem finalu, da mogoče ne bi sodnika vzeli iz nam zelo drage in pobratene pravoslavne cerkve, ker Popo Brenović je res, mislim, bi samo lahko rekel. Drugač super, ampak sodnik pa slab. Dobro, pa mogoče ne bi toliko o fuzbalu, bolj o tistem, da je treba dati 50 evrov tistim, ki niso dolgo bili in ostala navodila. Veš zakaj, da zdaj ne hodim po glavam drugim, je mogoče vseeno treba malo, da je tam drugi standard, ne? Tam za 50 evrov bore malo dobiš. Ampak 50 evrov je tu, pa tam 50 evrov, ne? Ja, mislim, vse dan se mogoče ne razumema čist dobro, ampak vseeno vse razumema, 50 evrov sveda je tu in tam je isto, samo Jezus je pa en, ne? Ampak, ko pride k nam, vzame tudi baker, tam pa se ga je odvado. Ker gledajte, mi, ko gremo v Avstijo, tudi rečemo guten tag, danke pa liebe Gott, ne? Vete, kaj mislim. Ja, hvala lepa, Drejc, še mogoče za konec kaka poslanica poslušalkam in poslušalcem. Ja, vse lepo v praznikih, čuvajte zdravje, bodite radodarni, samo ne zdaj tak vse poprek, da bi imeli sranje do svojih, mislim, ne? Hvaljem bodi. Ja, hvala, Drejc, da naslednjič ne bo zabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.